Lepo pozdravljeni in dobrodošli v nov video pogovor, ki sva ga Suzano Grau ščarali in posvetili začetku pomladi in pa izidu dopolnjene izdaje knjige Modrost boginje, ki je pravzaprav tudi zdaj že njen drug natis. Suzana, čao! Pozdravljena, Mirela. Kako si, draga? Dan po rojstnem dnevu, prijetno utrujena. Ampak se ti nič ne vidi, kar žariš. Ja, to so ta leta. Zihar kakšne skrivnosti, kako se zbujaš zjutraj? Ja. Mogoče nam boš tudi delila tako z drugimi, kakšne so to skrivnosti zanimive. Mogoče ne bi s tem začeli. Torej, Suzana Grau je, kot veste, voditeljica Rdečih šotorov, skupinskih in individualnih delavnic, učiteljica obredov za preporod in opolnomočenje žensk ter ustanoviteljica Facebook skupnosti Boginj. Moje ime je Mirela, verjetno me bolj poznate pod izbrano z Mirelo. Sem mentorica za publiciteto in kredibilnost, ki jo v mentorskem programu dosegamo z edinstvenimi zgodbami in predvsem odnosom, ki ga gradimo s širšim krogom naše idealne publike na vseh družbenih in medijskih platformah. Suzano so se nazadnje pogovarjali 21. decembra, torej na zimski solsticiji, ob začetku zime, in takrat so se pogovarjali pravzaprav o tem, da je to obdobje namenjeno vsem obratu vase, torej bolj poglobljenim stikom s sabo in temu, da v bistvu vzamemo čas za neko samo refleksijo, da premislimo in predvsem začutimo, kaj je tisto, kar bomo vzeli sabo v naslednji cikl, torej pomlad, in kaj bomo opustile. In ta nov cikl, ta dan, je danes, 20. marec, torej spomladansko eno ponočje, prvi dan pomladi, ki naznanja nov cikl v naravi. In zagotovo je pomlad obdobje, ki prenaša več svetlobe in nas kliče navzven. Zato bi bilo moje prvo vprašanje zate, Suzana, tokrat, da nam mogoče poveš malo več skozi oči boginje, kaj nam pravzaprav še prenaša pomlad, kako se lahko v tem obdobju najbolje podpremo, da vse tisto, kar bomo zdaj posadile in potem seveda vse svoje talente, darove, modrosti podelimo navzven, torej kaj, kako lahko izkoristimo to obdobje najbolj optimalno za svoj razvoj in napredek? Je v bistvu je res odvisen od posameznice, kaj se je z njo dogajalo čez zimo, čez kaj je potovala, kaj so bila, ne vem, vprašanja, misli, zgodbe, ki so prihajale v ospredje, kaj je tisto, kar jo je nagovarjalo znotraj tega časa zime. In zdaj, pomlad, če se ozreva v naravo, vidva, kakšna je. To žubori, greš v gozd, vidiš žafran, vidiš zvončke, vidiš trobentice. Jaz sem šla zdaj na vrt, sem ga prekopala, narava dela. In ekvivalent narave je znotraj našega telesa. Bolj, ko smo si zimo vzeli za spočitce, da reflektiramo, da smo tako kot zima v počitku, bolj se ta energija znotraj nas tudi prebudi. In zdaj, kaj se je prebudilo? Kaj je tisto, kar se je prebudilo? Kaj je tisto, kar te je nagovorilo znotraj tega, da vidiš, ko greš ven, pa znotraj tega, kako se v tebi življenje prebuja? Kam te snubi? In bom dala en tak primer skozi zgodbico. Pred parimi dnevi sem se srečala z mojim profesorjem z akademije, profesorjem boksa in akrobatike. In meni zelo ljub profesor, res tak. Jaz prav njem, tako rečem, dober človek. To je neka moja misel, neka taka lepota je v tem človeku. In je podelil, kako si je kupil
En tak ogromen Land Rover, ki si ga je želel, odkar je bil že mladič. Ampak potem sta z ženo pač malce računala, pa sta rekla, pa bova to sem za en določen čas kupila, ampak ta želja je ostala v njemu, da bi on ta ogromen Camel Trophy avto imel. No, in po tolikih in tolikih letih se mu je ta želja uresničila. Ta gospod je že v poznih 60-ih letih, a ne? Ampak to je bila njegova želja iz mladosti, iz 80-ih, a ne? In tako se mi zdi, v bistvu potem šla sva en krog, nor avto, res nora mašina. Jaz sem tudi navdušena nad tem in sem tudi cvilila zraven in bila v tem momentu, ko sem na moji to-do listi življenjski je, da grem ta Paris-Dakar, kot je bilo včasih, a ne, pa po Maroku s kolesom, tista, a ne, avantura. No, in potem se vozim jaz domov in v bistvu razmišljam o tej zgodbi, ki jo je on delil. Tle pač ne bom šla vse te njegove detajle, to, kar sva delila, ne? Ampak v bistvu je to, da je to nekaj, kar si je on želel zelo dolgo in kar ga je spremljalo iz mladosti. In kar je zdaj rekel, zdaj pa čas, da to uresničim. Meni osebno je pa odreflektiralo pač na to pomlad, kaj je avantura, kaj jo želiš zagrabiti v tem času. In v bistvu pomlad je mladenka. In če greva, a ne, če se ozreva nazaj, pa ti imaš še hčerke, toliko bolj to lahko vidiš, a ne? Če se ozreva nazaj v najstniški čas, ves svet je pred nami. Nismo še utrujene od življenjskih izkušenj in od tega boja in od tega spuščanja iluzij in od življenja, ne? Nimamo še srčnih zlomov, nimamo še finančnih stisk. Nimamo še težav, kaj je zdaj naslednji korak, menopavza še nič ne kliče. Vse je pred nami. V najstniških letih je vse pred nami. In v bistvu, če zdaj to preslikamo nase v pomlad in če rečemo, da imamo spet to energijo in spet to priložnost, da rečemo, ok, če sem fearless in rečem fuck off, I'm gonna do it, jaz zdaj grem, čas je zame, a ne tako, kot sem za profesorja rekla, čas je zame, čas je zame, kaj zdaj ta čas je zame pomeni in kaj me nagovori znotraj tega, kam hočem to silo usmeriti. Ta fuck off, jaz sem zdaj na vrsti, a ne, ker mladenka, kaj mladenka reče, mami ne teš. Ne? Imam jaz svoj plan za življenje, ne mi zdaj tle pametovati, boš ti že videla. Ne. A ne? No in v bistvu k temu nas enako snubi, da ta svoj pogum ponovno pokličemo iz maternice ven. Ker prednost, če sem prej malo omenila to senčno plat teh izkušenj, ne? Tega, kaj nam življenje naredi, ampak nam dobrobit življenja je v tem, da skozi vse te izzive in izkušnje res rastemo v to, kdo smo. A ne? In v bistvu mi, kot odrasle ženske, lahko pokličemo energijo mladenke, da nas podpre. V tem, da smo bolj pogumne, ko izbiramo avanture za pomlad. In imamo v bistvu to zemljo zdaj že toliko znotraj sebe, da bomo lažje pihale na svoja krila.
Verjetno bomo lažje pihali v ta svoja krila zdaj v pomladi, mogoče tudi zato, ker je predtem, tako kot si na začetku rekla, kako smo gledali na to, kako smo zimo preživele. Ne? Verjetno je zima bilo res eno zelo močno obdobje. Jaz v bistvu še danes imam v glavi ta najin pogovor takrat, ko so se pogovarjali o tem, da zima je v bistvu 21. solsticij se šele začne to obdobje in to obdobje v bistvu je nekako trajalo do zdaj, ne? Tako da to ni en, dva, tri in potem opustimo, tega ne bomo, zdaj to pa bomo, ne? Ampak da si dejansko vzameš čas in če si usmerjen v to, da opuščaš vse, kar ti ne služi več, potem se v tem času zime, vsaj pri meni se je tako zgodilo, se dejansko zgodijo stvari, da enostavno ene stvari začnejo že takrat razpadati. In zdaj pač popotnica iz tistega obdobja za naprej samo to, da se pač ne zaciklaš znova v nekaj, kar ti ne ustreza več, kar si presegel v tej prejšnjem obdobju zime. Ne? To, kar si pa rekla, ne vem, za gospoda, ne, in za te njegove mladostne sanje, sem pomislila, kako v bistvu skozi življenje sanjamo različne sanje. Ene sanje ostajajo skozi celo življenje in potem jih, ne vem, čez 20, 30, 40 let uresničimo. Ja. Ampak ta pot, ki je do tja peljala, je pa bila pač to življenje vmes in izkušnje in stvari, ki so se nam dogajale. Ne? In ja. Neke manjše sanje, ki smo jih uresničevali do tam. Ne? In to je v bistvu ja. Ta pot in lepota življenja. Tako da ja, verjetno je fajn med v zavesti to, kaj lahko zdaj aktiviramo in uresničujemo, ne? Kaj pa del mogoče nekega drugega časa, ne? Ko bo dozorelo to, ker se bo pač uresničilo. Ne? Ja. Pa seveda ne pozabiti, ne? Mogoče, to je recimo meni ostalo najbolj, no? Kaj je tisto, kar ne želimo več ponavljati. Ne? Mislim, da je pač to obdobje prejšnjo bilo kar močno za vse, osebno in kolektivno, tako da se marsikdo soočil s sabo. Na nek način smo prisiljeni v to v zadnjih letih, ne? Ampak je to vedno dobro došlo, zato ker takrat, ko zagledamo vase, potem lahko tudi pač stvari prevetrimo, na novo postavimo in zaživimo nekaj drugega, ne? Neke sanje. Ne? Tako sem jaz začutila. No, meni je bilo to recimo, no, res predvsem pomembno videti, kako v bistvu določene stvari ali pa projekte pač ti jemljajo čas, energijo za neke druge stvari. Ne? Tako da se mi je tlelo v bistvu največ zgodilo. No, se počutim res tako na nek način osvobojeno, ker v tem procesu je to že vse odpadlo. Zdaj sem pa jaz na nek način čutim, da vstopam v pomlad tako lahkotna, ker unih bremen nimam več, sem jih videla, sem to videla, ozavestila. In zdaj res z nekim manjšim bremenom čutim, da zmorem v bistvu še bolj stopati v te neke nove zgodbe in projekte, ki si jih želim. A ne? In pri tem vem, da me narava spodbuja, ne? Ker vse v naravi zdaj težih temu, da se začne novo življenje. Ne? Tako da zagotovo tudi ta semena, ki jih posejemo na energijski ravni, imajo svoj učinek. Ne? Ja, ja, ja. In nas peljejo do razcveta. Ja, ja. Kaj je bilo zate, ne vem, če mogoče lahko podeliš, če je bil kakšen poseben izziv v obdobju zime, ne vem, je bilo kaj drugače, so bili kakšni novi izzivi? V bistvu ne, meni se je zgodil, začetek zime je bil tak, da je bil kot izziv. Ne? Zelo, zelo, jaz imam ta prehajanja, so meni večji izziv kot potem samo obdobje. Ne? Torej, ne vem, prehod iz jeseni v zimo je meni, vsakič se bi zgodil, vsakič sem presenečena, kako me, a ne? Tako da mene v bistvu je bil ta prehod v zimo, pač tam konec oktobra, november, in mi je v bistvu zelo mi je pritisnil na to, da pač določenih projektov nisem rodila, ker vem, da so v meni, in da lahko umrem in da jih ne bom rodila. A ne? To lahko zgodi. Da lahko zaspim in se ne zbudim. A ne?
temu je pomagala, seveda, gospa Korona, ki je bila na obisku, je bila taka inicijacijska gospa za me. Ampak dejansko res je bila smrt tista, tako kao v bistvu pač, kamar nas zima snubi, da določene stvari umrejo, je bilo par meni in to še vedno je na nek način nit, ki se zdaj še odstira. Kaj moramo opustiti, da dejansko to, kar sem jaz in kar se zdaj želi roditi, se rodi? In v prvi fazi so bili to pa ženski portali moči, zasidrane v maternici, da smo imele prvi cikl in smo to potovali čez zimo. Ampak to je bil projekt, ki se je v bistvu v meni leta medil. To, kar si prej rekla, ki imamo sanje. In kako more dozoreti in me bi včasih že mnogo prej stvari rodile in si želele roditi in biti že, ne vem, imamo neko verzijo in idejo, kakšne želimo me biti in kako delovati. In enostavno, narava je počasna. Narava je počasna in zdaj, za kakšen projekt lahko rečemo, da smo tako kot bambus, ti ga posadiš in 5 let traja, da ti z bambus zraste. Kakšen ga pa posadiš, pa je jutri že zuni. In če greva pač spet, če dam to bambus, ki se mi zdi v današnjem času, in to je v bistvu tudi lahko izziv mladenke, zdaj, ni jutri za me. V današnjem času, ko v bistvu zelo veliko časa preživimo na družbenih omrežjih in ti daš objavo in takoj dobiš refleksijo nazaj. Takoj dobiš všeček, srček, komentarček, neki se deli. In tako je zadovoljstvo opravljeno, nekaj se je zgodilo. Ampak projekti, spremembe znotraj nas, pa ne funkcionirajo tako hitro. Tako da, recimo, če pač kaj je bilo, kako bi to preselila na sebe, pač to, s čemer me je zima posnubila, je bila k večjemu temu deliti svoj glas in to svoje prejete in predelane izkušnje, znanje, ki sem ga nabirala skozi ta leta in te darove, ki so se zmedili, da to delim in da postanem bolj vidna. To je zdaj, za pomlad je postati bolj vidna, vstopati bolj v javni prostor spet. Tle se bomo tudi povezali, po moji, veš? To je zdaj, pri meni. Se bova verjetno kar delili te sanje oziroma to se bo tudi meni obetalo zdaj, tako da evo, spet deliva nekak podobne procese midve. Ja, gled 5 let, koliko je vmes miniči. Ja, res. No, jaz bi se navezala na tole, kar si tudi zdaj govorila, pravzaprav samo s tem, da je včasih, mogoče zdaj v zadnjih letih še toliko bolj, zelo težko, v bistvu nekako težko, pač odvisno kako za koga, biti v stiku s sabo zaradi tega zunanjega hrupa. In zaradi vseh teh informacij, ki tudi, če jih ne spremljaš, tako kot jih jaz ne spremljam zavestno, oziroma bolj izbiram, kaj bom slišala in od koga in tako naprej, je tlele zelo močen vpliv, ker dostkrat se mi je recimo zgodilo, da sem predelovala ene stvari, ki sem ugotovila, da res niso moje, ampak sem se toliko poglabljala v njih, da so me čist izčrpavali. In recimo tukaj sem se ustrašila, ko sem ugotovila, da mi radost izginja, da pač odhaja neka ta življenjska energija in da vse pač nekako, da sem skozi nekih zgodba, da skozi nekaj premlevam, ampak sem ugotovila, da to ni moje, dejansko, da enostavno zaznavam iz okolice, tudi če ne spremljam poročil in ne sledim temu, preprosto zaznavaš energijo ljudi in je zelo težko v bistvu, oziroma ni, pač je še toliko večji izziv slišati sebe. Ja, ja, ja. Kaj je tvoje, pa kaj ni tvoje, ne? Ja, ja. Ja, tukaj bi v bistvu res čist nas vse posnubila,
najboljše zdravilo je narava. Ja, se strinjam, absolutno. Najboljše zdravilo, ker potegne energije dol, puf, in si en, dva, tri si nazaj, aha, ok, čaki, zdaj se pa lahko vprašam ponovno, kaj sem že hotela, kaj že, res, a ne? Ja, res močen je ta zunanji energetski vpliv, gost, planine, morje, reke, tist, kar imaš na razpolago, tja hoditi po podporo, a ne, po podporo. Ja, veliko teh čustev, veliko strahov se sprošča v bistvu to neko kolektivno polje, ne? In je pač to empati, se mi zdi, da še toliko bolj zaznavamo in če pač ne vem, če ne vemo, kaj se dogaja, mogoče lahko nam to res čist izsesa življenje iz nas, lahko pa to vemo in se zavemo tega in se potem, tako kot si rekla in tako kot tudi počnemo, naj gremo v naravo, ja, si napolnimo baterije, in se potem spomnimo na našo pot, ne, ki sledimo, ne glede na to, kaj se dogaja na zemlji. Ja, nujno, Mirela. Nujno, nujno. In tudi vse vi, drage ljube, ki poslušate. Sep nazaj, res. Pregledate energetsko polje zvečer. Potegn snop svetlobe čez. V vseh smerih prostora in časa porezati vezi energetske, če se kaj energijsko nanima na nas, da smo čim bolj čist kanal, ker v bistvu pač te informacije in ta energija, ki prihaja, ko je strah prisoten, mi ne moramo razmišljati o vizijah in o sanjah, niti za jutr, kaj šele za leto dni ali pa za nekaj, kar imamo za svoje življenje. In ta doba, v kateri smo, se mi zdi, da pač ni eden od glavnih načinov delovanja, je tako čim bolj na strah pritiskati, čim bolj nas ukrčati v paralizo dati, pač ko je strah, tako smo kažvalce, ne dihaš, nisi živ, ne moreš se premakniti naprej. In v bistvu dobro je vedeti, tako, ko si ti, Mirela, si ful dobro zaleda, pač podelila to, kaj je moje? A je to res moje, da sem v krču, da sem v strahu, da pač ne morem narediti koraka naprej? Ali je to iz te kolektivne matrice, da sem se pač, ker kaj smo ženske, smo odprte, a ne, za semena, da pride noter, ampak pride pa tudi greznica, a ne? A je to moje ali ni moje? In če ni moje, pač z različnimi tehnikami, a ne, se lahko bi kaj naštela, ampak veš, tist, kar imaš, kar veš, da zate deluje, uporabi svoje tehnike z dihanjem, s petjem, z naravo, s tušem stran, spustiti, da postane kompost. In potem se poravnati nazaj na srčiko sebe, na maternico sebe. Čakaj, kaj je že tist, kar jaz zasledujem? Kdo že jaz sem? Kaj je že za res moje srce utripa? Ok, imam to. In če nimaš, počakati, a ne? Ker ko povabimo spirit, ko povabimo me duha, da rečemo, ok, jaz želim slišati to srčiko sebe, in damo prostor, da se to zgodi, bo prišlo. Bo prišlo. Ja, je treba biti vztrajan na tej poti, a ne, in vedno znova se vračati k sebi, vedno znova preveriti, da smo na svoji poti ali smo zašli, ker se zelo hitro lahko zgodi, že s tem, da dejansko sočustvujemo na en tak zelo nezdrav način, a ne, in porabimo v bistvu tudi svojo energijo, ne da bi kaj spremenili, ampak ravno zato, da krepimo tisto slabo, kar je. Tudi dejansko tudi na nek način je to osebna pot, ki je zelo pomembna, da sledimo sebi in da slišimo svoj glas, ampak je pomembno tudi za celo družbo. Ker če smo mi v svoji moči in povezane s sabo, potem lahko tudi najbolje delujemo za skupnost. In je to naloga žensk danes še toliko bolj pomembna, ker
ta svet resnično potrebuje več mehkobe, več pretočnosti, več ljubezni, več modrosti. Ja. In to lahko ženske tudi s tem doprinašamo v bistvu k celotni družbi. Ne? Ja, tako, na ta način tako, poskrbimo zase in za vse okrog. Ne? Tako, tako. No, nekaj teh vaj, pa vsega si teh obredov, vaj in vsega je res ogromno. Nekaj takih je seveda tudi v knjigi Modrost boginje, ne, ki je nekako... A je to že tata prenovljena? To je že ta prenovljena. Daj prelisti, prosim, da vidim. Veš kaj, ne, veš kaj sem, imam že tlele pripravljeno. Čaki, bi samo še pred tem nekaj povedala. V bistvu bi se na tem mestu tudi res zahvalila založbi Gnostika, ki je slišala ta klic, da knjiga pač potrebuje neko dopolnitev oziroma več ravno te ženske energije, ne, da doseže čim širši krog ljudi, a ne, oziroma žensk, tudi seveda predvsem žensk, no, in tudi vseh drugih, ki se bodo pač spustili v to, ampak je pa pomembno poudariti, da niso včasih ravno idealni, da so negotove življenjske razmere in da se pač kljub temu založba Gnostika odloči dodatno investirati v knjigo, to se mi zdi kar velika stvar, tako da se zahvaljujem na tem mestu, da je slišala ta klic boginje in hvala tebi, Suzana, za veliko delo, ki si ga opravila in torej za tvoj strokovni pregled in za prečudovit predgovor. Vem, da si v knjigo vključila tudi avtorco, prevajalce, avtorco stama, tako da lahko rečemo, da je Taniška sodelovala v bistvu tudi pri tej dopolnjeni izdaji, ne, knjige, kar se mi zdi, da je potem knjige res dalo še to neko dodatno vrednost in dvigalno vibracijo knjige. No? In zato verjamem, da bo dosegla še večji krog žensk. No, zdaj sem pa hotla prebrati, se ne bom vse cele spremne besede, ampak to pač naj same preberajo pravke, ampak tole mi je tako všeč, ko si napisala. Jezik in besede, kako jih zapisujemo, so ključni stebri, ko vzpostavljamo nove nevronske povezave, po katerih potem tečejo naše misli. Kot da tlakujemo novo cesto po terenu svojega uma. S tem tudi postavljamo temelje za vse knjige o boginji in sveti ženskosti, ki še bodo prevajane, kajti boginja se vrača in ostala bo tu. In to me kar zmrzi vedno znova, ko preberem to. Ja, mene povedala, ti zmrzim zdajle. Kakšne je bilo to zate, ker vem, da je bilo res veliko dela, ne? Ja. Veliko energije tvoje in ljubezni. Ja, ja, ja. Intenzivno potovanje je bilo. Tako se mi zdi, da v bistvu, ko sem potovala čez knjigo, da so, prvo, kar je, sem se srečevala s temi pokrajinami, ki jih je Taniška natkala noter, a ne? Ker je res tako so prav, kot bi bili portali, skozi katera vstopaš in sem bila v enem energetskem obdobju in v drugem in v tretjem in, in mi je bilo v bistvu tako, kakor pa povabim, a ne, bralke, da ne bojo pozorne, kaj jih bo nagovoril. Ne, na enak način sem bila jaz v bistvu tudi pozorna, kaj je mene nagovoril, kje sem se jezila, na katere gumbke mi je pritisnil, ko sem v bistvu šla čez to knjigo in v bistvu vse, kar je zraven, se upadalo. Ne. In tako se mi zdi, da v bistvu za nas ženske vsakič, ko stopamo naprej v ospredje, se bomo srečale s patriarhatom. Tem notranjim ali pa zunanjim. In kako se potem to ko rečem patriarhat, v bistvu je tako, vse ne vem točno, kaj zdaj ne bi to pomenilo. Ne? Kako si ne jaz to zdaj tako preprosto razlagam? Preprosto si razlagamo tako, ali je to, kar imaš ti zapovedati, a si upaš to deliti ali ne? Ali ostanemo prijazne, pa tihe, pa mile? Zaradi tega, kar v bistvu družba navija za ta del ženske, ki je prijazna, tiha, pa mila. Um,
Ja, močen proces je bil, no? Ampak tudi zelo dragocen, ravno zaradi tega, ker sem lahko ene stvari potem tudi sprevidla skozi knjigo. Staniškov sva se slišali potem, a ne? Ko sem imela določene izzive, kako v bistvu to komunicirati z založbo, sem jo potem prosila za njen feedback, in tudi iz različnih teh staroselskih kultur sem se pozanimala, kakšna je v bistvu praksa, recimo, kar se velikih začetnic tiče, ne, in odnosa do tega jezika. In v bistvu to, a ne, lih to, ta odnos do tega jezika Ja, v je bistvu to so te skrite začimbe, ne? Na nek način, ja, pač včasih vemo, da je vedno izziv, ko gre za vsebino in tehnični del, ne? Slovnico. Včasih pač kakšna stvar ni, ne, po PS-u, kar se tiče čistega jezika, ampak dejansko je pač potrebno določene stvari ohraniti, pač tudi, če ne gre tako, torej dovoliti napako, zato da se ohrani sporočilo, da se ohrani pač Resnica. to esenco, a ne? Ker drugače se zgubi, drugače je lost in translation. Ne? In je tle vedno dilema, ne? Čemu dati pač prednost. A ne? Včasih se delajo kombinacije, včasih pač. To je odvisno od vsakega posameznika. Jaz pač verjamem, da je jezik živ, da se razvija in da pač pravila so zato, da se jih krši. Tako da v bistvu je tudi z tega vidika malo izziv dovoliti kakšno stvar ne biti popoln, a ne v tem tehničnem smislu, ne? Ker dejansko vsebina je življenje, ne? Ono drugo nam pač pomaga, da k temu. Tako da. Pa tako, apropo jezika, no, mogoče še dam še to misel, ki se mi je zdela taka ena paralela, ne? To je bilo zame novo, a ne? Te informacije nisem vedela. In sicer, a ne, pač, ko je krščanstvo nastopilo v ospredje, a ne, kar se sem rekla, pač potuješ skozi različne portale, različne iniciacije so noter, a ne, pač Staniška res odpre veliko, veliko enih poglavij, res je, pač res ima znanje, a ne, res ima pregled nad tem potovanjem boginje, a ne. In v bistvu je bil noter ta moment, ko ona reče, pač nastopi krščanstvo, in krščanstvo prepove poganom, da bi častili svoje idole, svoje kipce, a ne? Ampak v teh zapisih pa ni povedano, da v bistvu pač večina teh kipcev ima prsi, a ne? In boke, a ne? To je pač boginja, preden je krščanstvo vstopilo, pač ženska, ki rodi svet. In kaj je v bistvu pač bilo prepovedano? Častiti boginjo, častiti življenje, častiti ženski princip. In zdaj, če to preslikava, a ne, če jaz rečem, nebo je zelene barve in dovolj dolgo vztrajam, ma ja, seveda, da mi bojo verjeli, da je nebo zelene barve, ker bom tako sveto prepričana. In če gledava pač v zgodovino, a ne, kako se je v bistvu vse spremenilo? Spremenilo se je zaradi tega, ker je nekdo izjavil laž ali pa prepovedal nekaj početi in se je to dovolj dolgo ponavljalo, da je postalo potem naša norma. In če preslikava to potem, a ne, kar recimo zdaj, če spet dam malo na pomlad, pa če povežem boginjo, a ne, knjigo, pa pomlad, vsakečka želimo stopati naprej, se bomo srečale s temi prepovedmi, govorim prav o ženskah, s temi prepovedmi, ki nam jih, s temi odloki, ki sta jih dala, so jih dala različna obdobja za nas. In ker smo toliko časa spoštovali te odloke krščanstva, patriarhata, različnih skupnosti, je v bistvu vsakeč, ko greš ven iz tega kokončka, ko rečeš, jaz sem pa malo drugač, se srečaš s temi strahovi, kako drugače, a jaz to smem, a to sploh obstaja, a lahko, a ne? To Zato imamo se očitno zelo boriva. globoko zasidrano pač,
tudi če same nismo tega doživela v tem življenju, v bistvu nosimo ta zapis odprej. Tako da dejansko tudi, če ni bilo neposredne izkušnje, ta nek prastrah, a ne, pred tem, da izrazimo. To je staro, kot zem, mislim, to je res staro, Mirila. To, to je res staro. To, mislim, če ti vstopi, ne vem, v knjigi, ko so bile ženske bobnarke, When Women Were Drummers, knjiga, ki jo priporočam v prevod, je napisano v enem od poglavi, ob vstopu v cerkev. Dober oče je tisti, ki nauči kči, da gleda v tla in da je tiho. Dobra ženska je tista, ki je tiho, ki nič ne dvomi v to, kaj se ji reče. In s tem se srečamo vsakič znova, ko rečemo, tole pa ni prav. Ali pa tole pa ne tako. Ali pa tole pa jaz hočem zase. A ne, torej, dve stvari sta, eno je izraziti jezo, to pa tako ne, drugo pa, jaz pa tole želim zase, jaz pa hočem to, jaz sem pa zdaj mladinka, ki hočem tole zase, jaz imam te sanje zase. Ja, krasno, no, o knjigi se bova še posebej pač pogovarjala na določene tematike, tudi se že veselim intervjuja s Taniško, tako da na to temo nas še kar nekaj dela čaka. Bi imela mogoče še kakšno sporočilo za naše gledalce? Kakšen take away? Kaj je avantura, kaj ji želiš slediti? Kaj je res avantura, ki bi te napolnila z radostjo in s tem, da rečeš, wow, grem v to akcijo. In to ni nujno, da je projekt, lahko je tudi nekaj, kar želiš znotraj sebe na novo postaviti. A ne? Da ne rečemo, bo zdaj bomo pa častile samo to zunanje, a ne, delovanje pa vidnost. Včasih so procesi notranji in v bistvu sebe na novo zlagamo. Sebe na novo rojevamo in je to enako vreden projekt, kot tist, ko rečemo, o, zdaj sem pa knjigo dala ven, zdaj sem pa tale program dala ven, zdaj bom pa tole. Ne? To delo s sabo, to potovanje s sabo, kaj je ta avantura, a ne, kaj se ji lahko posvetim. In mogoče lahko še podeliš z nami, s čem boš pobožala skupnost boginj v tem obdobju, katere projekte boš izpeljala? Ja, tam le imam tak koledarček. Marec, april, maj, juni, julij, august. V bistvu tako. V prvem tem zdaj obdobju imamo spomladanske portale moči, ženske portale moči in v bistvu s to energijo pomladi se bomo podali v maternico, da v bistvu ustvarimo prostor, da se povežemo s našo kreativno energijo, da vidimo, kaj je znotraj zime dozorelo, da želimo roditi in da potem s temi znanji, a ne, s tem ognjem, zemljo, pač vsemi temi elementi, ki so v maternici in v našem srcu, to kreacijo podpremo ali pa to, kako mi želimo biti, podpremo. To kreativno, sočno, radostno, duhovno moč maternice, ki pa naseli naše življenje in kreacije. Sliši se zelo mamljivo. To je zdaj, kar je pač za navzven dati. Okay, super. Upam, da bo čim več opogumljenih žensk, ki se bodo drznile srečati sabo s svojo kreativnostjo, s svojimi sokovi, da jih potem lahko tudi navzven zaživijo, ne? Da jih delijo s svetom, ne? Kaj ti svet to potrebuje. Potrebuje boginje. Suzana, hvala ti še enkrat. Naj se pomlad začne, bi jaz rekla. ole. Ja, drage moje, res, naj se pomlad znotraj nas začne
in da rodimo kreacije. In pa bom jaz zdaj le cukrček vrgla, ker vidim, da Mirela ne bo tja zapeljala, a ne, pogovora nase. Ker jaz vem, Mirela tudi nekaj kreira, pa še ni še čisto dozorela, da bi delila navzven, ampak mogoče lahko vse nakažeš, kam to seme gre, kar si ga pripravila zase. Dej, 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 bodi pogumna, dejmo visibility Ja, hvala, draga. party. Torej, Suzana, hvala lepa za ta izziv. Ja, to, kar bom jaz zdaj v bistvu posadila spomladi, je v bistvu ta 5-dnevni brezplačni tečaj o publiciteti, kajti to se mi zdi zelo aktualno področje. Veliko ljudi, veliko krasnih zgodb je, ki so v bistvu nekje skrite ali po enem zelo ozkem krogu. Svet pa danes potrebuje navdihujoče zgodbe, zgodbe pogumnih ljudi, ki upajo stopiti po svoji unikatni poti, in to potem tudi deliti s svetom, ne? Tako da, evo, to je pač moj cilj spomladanski, za katerega upam, da ga bom izvedla že do konca marca. No, bomo videli. O, Tako da. čestitke, čestitke. Je nič, ljube ženske, jaz sem prepričana, da bo Mirela nam dala spodi svoj kontakt, bom jaz to vse pripisala in ja, bomo brali, bomo gledali novo spletno stran, bomo prišli na brezplačni tečaj, tako da Ja, se ole, veselim. Te nove spletne strani, v bistvu moje krovne spletne strani, izbrano z Mirelo, se tudi jaz zelo veselim. Ne vem še, kako točno zgleda, ker se še nekaj postavlja, ampak vem, da smo čisto pri koncu. Ampak ne glede zdaj na spletno stran, bom pač izvedla ta tečaj, zato ker pač je to nekaj, kar si resnično želim. In mislim, da bo to marsikomu pomagalo, pač na njegovi poti, no. Tako da se veselim, da se pridružite. Suzana, hvala ti, da si me izvala, ker bi spet pozabila deliti. No, se še ja. bom. In nič, naj se pomlad začne. Ljube moje ženske, naj se pomlad začne znotraj nas, zunaj nas, da pogumno pičimo avanturam naproti, okrepljene z izkušnjami, ki jih imamo, in s podporo drugo drugi. Yes. Ja. Pa napišite Lepo, nam lepo. kakšen komentar, bova veseli feedbacka, kaj vas je nagovorilo, kaj se vas je dotaknilo, kaj so vaše sanje, kaj je tisto, kar se medi znotraj vas, bova vesele slišati, da zalivamo, ne? Bodimo pogumne, pokažemo, kar imamo. Ja, dajmo čas in energijo, ne, tam v te naše sanje, ne, tako da dajmo si deliti to. Super. Hvala vsem in ciao. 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 Ciao.